Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Tudi današnja pravljica bo pravljica presenečenja. Namreč danes, v soboto 20. julija leta 2024, praznuje Pija svoj 8. rojstni dan. Draga Pija, vse najboljše in najlepše za tvoj rojstni dan. Sedaj pa predlagam, da se vsi skupaj udobno namestimo in prisluhnemo čudoviti pravljici presenečenja za Pijo z naslovom Mala vila in čarobna želja. Nekega sončnega jutra so se na jasi sredi gozda zbrale vilinske prijateljice. Kmalu bo napočil kresni dan, je rekla vila praprotnica. Rojstni dan naše vilinske kraljice. Kaj naj ji podarimo? Kaj pa, če bi ji podarile čarobno željo? Je predlagala vila kapljica. Uporabijo lahko, kakor se ji zahoče. Vile so zamahom staknile paličice in pričarale resnično veliko in čudovito željo. Le vila Angelika je bila premlada, da bi lahko pomagala. Ona si še ni prislužila čarobne paličice. Ko je bila čarobna želja nared, so vile iz pajčje svile in rožnatih lističev stkale ljubko mrežo, kateri naj bi željo prenesle h kraljici. Vila Angelika, je prijazno rekla vila praprotnica. Zdaj lahko pomagaš. Bi nesla naše darilo vilinski kraljici? Angelika je poletela proti kraljičini palači, kolikor hitro so jo nesla krilca. A ni še dolgo letela, ko je do nje prileptel žalosten glasek. Ozrla se je k tlom. Na skali sredi lesketajočega se potočka je sedela žabica. Raga! Joj, prejoj, je zakvakala žabica. Raga, želim si, da bi lahko skakala, tako kot skačejo moji bratci in se jim pridružila pri igri. Raga. Angeliki se je žabica zasmilila. Gotovo ne bo nič narobe, če porabi le trohico čarobne želje in ji pomaga, kaj ne? Že čez nekaj trenutkov je žabica skakljala naokrog z drugimi člani svoje družine in njenemu žabjemu veselju ni bilo ne konca, ne kraja. Vila Angelika se je nasmehnila in odletela dalje. Pod njo so izginjali travniki in jezera, mala vila pa je letela in letela. Sonce na nebu se je povzpelo višje in ogrelo njena krilca. Kmalu je zagledala ogromno zlato pšenično polje in znova je zaslišala žalosten glasek. Pri mojih brčicah, je zacvilila drobna miška. Želim si najti pot domov, le zakaj sem zatavala tako daleč? Angeliki se je miška zasmilila. Hotela je pomagati, vendar je vedela, da mora še pred nočjo doseči palačo vilinske kraljice. Gotovo ne bo nič narobe, če porabi še trohico čarobne želje in ji pomaga, kaj ne? Že čez nekaj trenutkov je miška švignila v svoje gnezdo in njenemu mišjemu veselju ni bilo ne konca, ne kraja. Vila Angelika je pomahala in odletela dalje. Sonce je že drselo z neba, ko je Angelika prispela v začarani gozd, kjer je domovala vilinska kraljica. V trenutku, ko je dosegla drevesa, je mala vila znova zaslišala žalosten glasek. Joj, kako hudo, je zaskovikala puhasta sovica,
ki je sedela na tleh pod drevesom. Želim si, da ne bi poskušala prezgodaj odleteti iz gnezda. Kako naj se zdaj vrnem domov? Angeliki se je sovica zasmilila. Nikoli ne bo uspelo splezati do votline v drevesnem deblu, kjer je prebivala. Gotovo ne bo nič narobe, če še zadnjič uporabi trohico čarobne želje in ji pomaga, kaj ne? Že čez nekaj trenutkov je sovica čepela pred vrati svojega doma in njenemu sovjemu veselju ni bilo ne konca, ne kraja. Vila Angelika se je poslovila in odhitela dalje. Dnevna svetloba je začela bledeti. Angelika je dvignila žarečo željo, da bi ji ta pokazala pot. Zdaj se je želja zdela manjša in šibkejša. Preden bi se mala Vila uspela spomniti, kaj naj naredi, se je že znašla pred vhodom v vilinsko palačo, kjer jo je pričakala sama kraljica. Angelika se je priklonila. Vaše čarobno visočanstvo, je začela, a namesto pripravljenih besed je iz nje privela zgodba o tem, kako je uporabila čarobno željo. Le s težavo se je opogumila in dvignila pogled, toda njene skrbi so bile odveč. Kraljica se je smejala. Draga moja, je rekla kraljica, tvoja dobrota je zame najboljše darilo. In zdaj je prišel čas, da se izpolni tudi tvoja želja. S temi besedami je mali Vili podala čudovito paličico. Angelika je končno postala prava odrasla Vila. Z nasmehom se je zahvalila kraljici, zamahnila s paličico ter izrekla željo, ki jo je ponesla nazaj domov, in njenemu vilinskemu veselju ni bilo ne konca, ne kraja. Čudovita pravljica, kaj ne? Vila Angelika je brez pomisleka priskočila na pomoč živalim. Bravo, Vila, za dobrosrčnost in dobroto. In kot pravi pregovor, dobro se z dobrim vrača, se je tudi Vili Angelika izpolnila njena srčna želja. Pija, verjamem, da ti bo današnje rojstnodnevno presenečenje ostalo v lepem spominu in upam, da se je tudi tebi uresničila kakšna želja. Otroci, mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še eni čudoviti pravljici z naslovom Smrdolin, v kateri boste spoznali prikupnega dihurčka, ki je osamljeni čarovnici pokazal, da je življenje v družbi mnogo lepše od samotnega življenja. Prijeten pozdrav Piji, ter pa seveda vsem, ki tako radi prisluhnete pravljičnemu svetu v mojem knjižnem kotičku. Lepo se imejte, bodite prijazni in se kmalu spet poslušamo. Čau, čau. Čudovita pravljica. Izvoli, Vila. Ta paličica je pa zdaj zate. Pozdravljeni, dragi otroci! Ponovno prijazno dobrodošli v YouTube kanalu Moj knjižni kotiček. Le kdo ne pozna Pujse Pepe in njene prikupne družine. V današnji pravljici pa bomo spoznali še prikupno zobno Vilo, ki je neke noči obiskala Pujso Pepo. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Pepa in zobna Vila. Pepa in Jure zelo dobro skrbite za svoje zobe. Doktor Slon, zobozdravnik, jima je pokazal, kako si jih morata pravilno čistiti. Pepa in Jure si vsako jutro in vsak večer očistita zobe. Pepa in Jure se rada igrata zobozdravnika. Pepa je zobozdravnica,
Jure je njen asistent, gospod dinozaver pa je pacient. Kako lepe in čiste zobe imate, gospod dinozaver, reče zobozdravnica Pepa. Se zasmeje Jure. Nekega dne po končani igri Pepa in Jure večerjata, ko kar naenkrat nekaj pade na Pepin krožnik. Pepa se ustraši in poskoči. Kaj pa je to? Vpraša. To je zob, se zasmeji oči Pujs. Kako pa je prišel na moj krožnik? Vpraša Pepa. Poglej se v ogledalo, ji predlaga mami Pujsa. Pepa se pogleda v ogledalo in opazi, da ji manjka en zob. O ne, zajoka, moram k doktorju Slonu? Ne, reče mami Pujsa, to je mlečni zob, mora izpasti, da lahko zraste nov. Mlečni zob? Kaj je to? Vpraša Pepa. Mlečni zob je otroški zob, pojasni mama Pujsa. Aha, reče Pepa, torej mi bo zrastel nov zob. Mami Pujsi prikima. Ja, kaj pa naj zdaj z njim? Vpraša Pepa. Če ga nocoj pustiš pod blazino, ga bo vzela zobna vila in v zameno pustila bleščeč kovanec, reče mami Pujsa. Tega večera je Pepa z družino gledala televizijo. Kar naprej je razmišljala o zobni vili. Ko odrastem, hočem biti zobna vila, reče Pepa. Oči Pujs pa se zakrohota. Kaj pa hočeš postati ti, Jure? Vpraša oči Pujs. Jure objame svojega dinozavra in reče: Zavelj! Pridi, Jure, zakliče Pepa, da ne bova zamudila zobne vile. Oba stečeta po stopnicah in se oblečeta v pižami. Ne pozabite umiti zob, zakliče mami Pujsa. Jo, kaj pa delaš, Pepa? Malo pozneje vpraša oči Pujs. Pepa previdno čisti zob, ki je izpadel. Hočem, da je moj zob čist in bleščet za zobno vilo, razloži Pepa. Pepa položi zob pod vzglavnik. Sta prepričana, da ga bo zobna vila lahko našla? Vpraša. Seveda, odvrne mami Pujsa. Obljubim. Lahko noč, Pepa in Jure. Lahko noč, mami. Lahko noč, oči. Počakala bom na zobno vilo, zašepeta Pepa Juretu. Pepa čaka in čaka. Kmalu se sliši samo še Juretovo smrčanje. Ostala bom budna, dokler ne vidim zobne vile, si odločno reče Pepa. A kmalu zatem Pepa trdno zaspi. Cin, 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 kaj pa je bilo to? Zobna vila. Živjo, Pepa, zašepeta. Izpod vzglavnika vzame zob in ga zamenja s kovancem. Kako lep in čist zob, zacimlja. Najlepša hvala. Pepa naslednje jutro, takoj ko odpre oči, skoči iz postelje in pogleda pod vzglavnik. Bleščeč kovanec, vzklikne. Mami, zobna vila je res prišla. Gotovo je bila vesela, da si ga tako lepo očistila, se zakrohota oči Pujs. Naslednjič bom pa res celo noč bedela, se zasmeji Pepa. Ja, res simpatična zgodba, kaj ne? Tudi sama se spomnim svojih otroških dni, ko so mi izpadli mlečni zobje in je bil moj nasmešek malce pomanjkljiv. Še dobro, da so stalni zobki hitro zrasli in še danes krasijo moj nasmešek. Otroci, da ne pozabim, za zobke je potrebno dobro skrbeti in jih krtačiti zjutraj in zvečer, tako kot sta to počela Pepa in Jure. Prijazno vabljeni k poslušanju še mnogih drugih pravljic, ki vas čakajo v YouTube kanalu Moj knjižni kotiček. Otroci, lepo se imejte in radi se smejte. Čau, čau! Kako
tako prijazno od tebe, da si razveselila Pepo. Pozdravljeni otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. V današnji ljudski pravljici bomo spoznali prijaznega dečka, ki je priskočil na pomoč 3 deklicam. Le kako jim je pomagal in kako se je zgodba razpletla? Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo kratki slovenski ljudski pravljici z naslovom Pastirček. Svoje dni je pasel majhen deček v Istri blizu morja nekoliko krav, ki jim je bilo pridruženih tudi nekaj ovac in koz. Bilo je popoldne in pekoče sonce je pripekalo na zemljo. Kar deček zagleda 3 lepe deklice, ki so spale na mehki trati. Bile so vile. Neizrečeno so bile lepe, pa tudi zelo podobne so si bile. Skoraj enake so si bile med seboj. Mirno so ležale in vsaj na videz sladko spale. Deček ni niti malo pomislil, da bi utegnile biti vile. Mislil je, da so navadne deklice, ki so se po soncu utrudile, pa so legle in zaspale. Toda sonce jih bo opeklo, misli deček sam pri sebi. Škoda tako lepih obrazov, moram jim pomagati. Splezal je na bližnjo lipo, nalomil prav košatih vej in jih zasadil okoli lepih deklic tako, da jih sonce ni moglo ožgati. Nedolgo zatem pa so se vile zbudile in vstale. Začudile so se in spraševale druga drugo, kdo le je bil tako usmiljen, da jih je ubranil pred sončno pripeko. Dobro pa so vedela, kaj se je bilo zgodilo, kaj te vile nikdar ne spe, temveč se le naredi, kot da bi spale. Spraševale so se le zato, da bi videle, ali se bo deček oglasil ali ne. Pastirček pa se ni oglasil, marveč je poskušal celo zbežati, ker vil ni mogel gledati. Lasje so se jim vse preveč bleščali. Svetili so se kakor suho, čisto zlato. V tem trenutku so bile že vse 3 pri njem. Ni mogel uiti. Povprašale so ga, kaj hoče v dar, ker jih je obvaroval pred žgočim soncem. Deček pa si ni upal nič prositi. Ponujale so mu čudežno mošnjo denarja, ki je v njej nikdar zmanjkalo rumenih cekinov. Toda pastirček za vse to ni nič maral, ker denarja še poznal ni. Da bi se z njim samo igral in ga ogledoval, tudi ni hotel, kajti denar je mrtev, on pa je imel živa goveda in ovce, ki so mu bile nad vse. Ko so vile to opazile, so mu rekle: ko boš zvečer gnal domov, boš slišal za seboj od morja sem zvončkljanje vsakovrstnih zvoncev, pa nikdar se med potjo ne oziraj, dokler ne prideš domov. Rekle so in izginile. Zdaj šele je deček spoznal, da to niso bile navadne deklice kakor druge, ampak bržkot ne vile. Počasi se je sonce bolj in bolj nagibalo v morje in pastirček je gnal čredico domov. Čim bolj pa se je bližal domu, tem večje zvonjenje in bingljanje je slišal za hrbtom. Toda pozabil je, kar so mu bile vile naročile. In ko je bil že na pol poti, se radovedno obrne, da bi videl, kdo žene za njim toliko blaga. Pa je zagledal veliko trumo ovac, krav in koz, ki so šle iz morja za njegovim blagom. V trenutku pa, ko se je ozrl nazaj, je vse prenehalo hoditi na suho iz morja. Samo tista truma ga je spremila do doma, ki je bila že zunaj. Če bi pastirček ne bil pogledal nazaj, bi imel neizrečeno veliko čredo. Pa saj mu je bilo tudi to dovolj, ker je tudi revne sosede obdaril z blagom,
ki so mu ga bile vile prav čudežno podarile. Je kako dobrosrčen, pošten in skromen je tale pastirček. In še brez pomisleka je priskočil na pomoč 3 dobrim vilam. Zelo lepa gesta, kaj ne? No, je bil pa tudi nadvse dobro poplačan za svoje dobro dejanje. Škoda le, da ni bil bolj poslušen, kajti njegova čreda bi lahko bila še številčnejša. Pa nič za to. Skromnost je lepa čednost in to še kako drži. Otroci, uživajte vsak dan posebej, ne pozabite pokukati v YouTube kanal Moj knjižni kotiček in se kmalu spet vidimo. Čau, čau!